Podpis 135 milijonskega projekta. Čiščenje greznic po novem. Lekarna pod lupo. Poklicne bolezni tabu teme. Turistična zveza pod vprašajem. Žabice, naša skupna skrb. Dejanu donacija Eurofit Festa. Video spot za nagrado v glasbeni bitki. Lepo pozdravljeni. Prav danes je občina Medvode v skladu s prejetim odlokom o javno-zasebnem partnerstvu oziroma o energetskem podjetništvu podpisala pogodbo z delniško družbo Petrol za sofinansiranje energetske sanacije 3 vzgojno-izobraževalnih objektov v naši občini. Osnovne šole Simona Jenka Stalovadnico, osrednje enote vrtca Medvode Ostržek in podružnične osnovne šole Topol. Ocenjena celotna vrednost projekta znaša skoraj 884 tisoč evrov. Ministrstvo za infrastrukturo bo prispevalo 40% vrednosti projekta, delniška družba Petrol 51%, občina Medvode pa preostanek, ki skupaj z DDV-jem znaša nekaj manj kot 111 tisoč evrov. Več o tem prihodnjič. Današnjo oddajo pa začenjamo z novico, ki je v torek polnila tako rekoč vse medije. Gre za podpis pogodbe o sofinansiranju izvedbe največjega kohezijskega okoljskega projekta v obdobju 2014-2020. Oziroma, kot smo lahko slišali, gre za mati vseh projektov. Podpisniki v rdeči dvorani Ljubljanske mestne hiše pa ministrica za okolje in prostor Irena Majcen in 3 župani. Župan občine Medvode Nejc Smole, župan občine Vodice Aco Franc Šuštar in župan mestne občine Ljubljana Zoran Janković. Slednji obljublja, da bodo že prihodnji teden vsi 3 župani v Škornjih preverjali stanje na terenu. Vsi 4 podpisniki pogodbe o sofinansiranju so bili ob podpisu vidno zadovoljni. Temu primerne tudi izjave tik po dejanju. Uspešne so pravzaprav občine, ki pripravljajo tako zahtevne projekte in danes podpisujemo, smo podpisali največji kohezijski projekt. Včasih mu pravim tudi mati vseh projektov in verjemite mi, da če kje, potem bomo med vodami zelo zadovoljni, ker bodo vode čistejše. Sem prepričan, da bomo projekt izvedli celovito, strokovno in v skladu s terminskimi načrti. Ta projekt čakamo od prvega papira vlade leta 2013, ko smo dobili kar papir, ne začnemo kar dela, da bo že uredili. Pa priznam, da takrat tudi jaz nisem upal to narediti, ker ti nisem vedel, kako ne to vključim v proračun, ker bi moral napisati, koliko je evropskih sredstev, ne, pa nisem vedel, če bomo sploh kaj dobili. Pa obnovimo nekatera dejstva. Gre za projekt, ki ima že dolgo brado. Je namreč eden od projektov, ki so bili pripravljeni že v prejšnji finančni perspektivi, pa je zanje zmanjkalo denarja. Zato je bil uvrščen kot prednostno v novo perspektivo. Še več, Evropska komisija je precenila, da se morata prej 2 samostojna projekta, projekt izgradnje povezovalnega kanala do čistilne naprave in izgradnje kanalizacijskega omrežja v občini Medvode in Vodice, kar je sedaj opredeljeno kot prva faza projekta, in projekt nadgradnje centralne čistilne naprave v Ljubljani, torej faza 2, združiti s projektom izgradnje manjkajoče kanalizacije v mestni občini Ljubljana, kar je sedaj opredeljeno kot faza 3. En celovit projekt pod budnim očesom strokovnjakov iz evropske pobude Jaspers in budnim očesom političnih nasprotnikov projekta. Skoraj 3 leta je čakal na končni da. Projekt je vreden, vključno z DDV-jem, kar 135 milijonov evrov, kar je finančno najobsežnejši okoljski projekt v zadnjih 10 letih. Od tega je nekaj manj kot 70 milijonov evrov evropskih sredstev, dobrih 10 milijonov bo prispevala država, preostanek pa 3 občine. Je največ težav, bi rekla, v predpostopkih, ko seveda morajo občine zagotoviti lastno udeležbo, in kot kaže danes ob tem podpisu pogodbe, so občine zagotovile lastno udeležbo, torej ni nobenih zadržkov, da ne bi bil projekt uspešen. Sredi avgusta lansko leto je torej prispel odločilni da strani Evropske komisije. Konec leta so župani podpisali pogodbe z glavnimi izvajalci del, ki so bili izbrani že leta 2013, v torek pa še z ministrstvom.
Čeprav mogoče zgledalo samo formalno, pa v resnici ključno, ker je tukaj govorimo o tem, da smo za našim podpisom pridobili tudi tisti delež države, tisti kar precejšen zajeten delež evrov, ki so nam še manjkali za to, da je finančna konstrukcija zaprta. To po eni strani, po drugi strani pa pomembno tudi zato, ker nekako, ko Ministrstvo za okolje in prostor da soglasje, so podpiše, pomeni, da se tudi strinja z vsebino razpisa z vsem, kar je bilo, tako da za nas je to še ena varovalka več, da so postopki, ki smo jih zadnja tri leta vodili, bili izpeljani korektno, je pa po drugi strani obveza, da zdaj pa začnemo. Tako da vidimo se drug teden v Škornjih na terenu, tako da bomo pregledali, če dosti globoko kopljo. Ne. Čeprav je bil Janković z lokacijo še skrivnosten, pa se ve, da stroji v Medvoda začnejo najprej brniti v Vikrčah z izgradnjo povezovalnega kanala do pirniške čistilne naprave oziroma do križišča pod Mihovcem po spodnji savski terasi. In ve se, da je glavni podizvajalec del cestno gradbeno podjetje Novo mesto s centralno bazo na Vrju, na območju nekdanjega motopiknika. Je pa res, da so pogajanja pa dogovori izjemno dolgotrajni, tudi izjemno naporni. Zakaj? Zato, ker mi trdimo na občini, da vseeno najbolje poznamo naše mikrolokacije in da ne morejo izvajalci kar prideti in zakopati, kjer skladno z dokumentacijo sicer lahko. Dela naj bi tukaj potekala hitro in brez zapletov, saj ni predvidene sočasne gradnje, meteorne kanalizacije, vodovoda in rekonstrukcije cest. Vse drugače pa bo v nadaljevanju projekta. Ja, tukaj se moram kar strinjati s kolegom Jankovićem, ki je lepo povedal, da se tega projekta sicer veselimo, po drugi strani nas ga je tudi malce strah, ker vse te komunalne infrastrukture ne moreš zgraditi, brez da ne bi bilo vse razkopano. In to je tudi naš največji pomislek, ali bojo ljudje premogli toliko dobre volje, da bomo pač se zavedali, da zdaj nekaj časa bo razkopano, potem pa dobimo res infrastrukturo 21. stoletja. In kako naj bi bilo starim rekom, da v Španoviji še pes crkne, občina Medvode je obveznosti prevzela le za prvo fazo ogromnega projekta. In še to je zelo potrebno ločiti, da imajo Medvode svojo pogodbo, ločeno pogodbo od Ljubljane in od Vodic, to pomeni, da nosimo odgovornost za svoj delež projekta. To pa tudi pomeni, da občina Medvode na centralni čistilni napravi in investiciji tam ni vključena, da ima na navezovalnem kanalu C0 25 oziroma 24,77% delež in pa da smo popolnoma samostojni na delu od, bi rekel, od Bara Sava naprej gor, torej od Vikrč zgore v naši občini. V okviru prve faze bo v naši občini na novo zgrajeno 22 km kanalov za odpadno vodo in dve črpališči odpadne vode. Že v prihodnjem tednu naj bi občinska uprava na zborih začela seznaniti krajane o projektu in njegovem poteku na terenu. Ja, ko smo že pri fekalni kanalizaciji, skoraj da mesec dni je že kar poskušamo priti zadevi do dna, oziroma do konkretnega odgovora, zakaj se podjetje Voka od 1. januarja letos drži načela, da odpadno vodo oziroma greznično vsebino odpelje na čistilno napravo iz naših greznic brezplačno le enkrat na tri leta in še to le 5 kubičnih metrov in nič več po potrebi. Vsak dodaten odvoz naj bi torej plačali po ceniku. S to problematiko praznjenja greznic in malih komunalnih čistilnih naprav v treh svojih enotah se je namreč na nas obrnila skupnost Barka iz Bilj. Morali smo se strinjati z njihovo ugotovitvijo, da to ni logično, saj je plačilo te storitve vezano na količino porabljene vode, torej v smislu za toliko vode, kot jo porabite, morate in to mesečno in še vnaprej plačati tudi odvoz in čiščenje na čistilni napravi. V konkretnem primeru izračun kaže, da je skupnost Barka za tri svoje enote za to storitev brez dajatev za okolje plačala v treh letih kar 810 evrov. V treh letih jim je javno podjetje Voka edini pooblaščenec za to storitev, ker je veljal dogovor, da se greznice in male čistilne naprave čistijo po potrebi, to storitev opravila 6-krat brez dodatnega plačila. Glede na obstoječi cenik so v skupnosti Barka torej za to storitev porabili največ 480 evrov. Torej so že sedaj, ko so imeli 6-kraten brezplačen odvoz v treh letih, storitev preplačali za 330 evrov. Koliko jo bodo preplačali po novem, ko naj bi bili upravičeni le do treh brezplačnih odvozov, torej iz vsakega objekta le enkrat na tri leta?
Le pogledajte torej na položnice in preračunajte, koliko ste vi to storitev plačali v 3 letih. Strani Voke smo sicer najprej prejeli precej pavšalen odgovor, ki povzema uredbo, ki je leta 2014 burila javnost. Torej nič takega, kar ne bi že vedeli. In povzemali so dejstvo, da skupnost Barka to storitev plača tako veliko zato, ker porabi tako veliko vode. In smo ponovno zastavili vprašanje, čež da ne problematiziramo tega dejstva, čeprav bi morda tudi morali, ampak zgolj dejstvo. Zakaj ne bi bil vsak odvoz greznične vsebine brezplačen, saj je že vnaprej plačen oziroma, kot smo videli, preplačen in tako naprej. Skratka, iz odgovora o odgovor nam je bilo manj jasno in očitno tudi občini Medvode, na katero smo prenaslavljali medsebojno dopisovanje, saj smo prejeli sledeče pojasnilo. V odgovoru so nam zapisali, da se z navedenim načinom obračunavanja storitve in z odgovorom javnega podjetja Voka ne strinjajo, da s spremembami v načinu obračunavanja na občini Medvode niso bili seznanjeni in da so zato toliko bolj presenečeni nad informacijami občanov in odgovorom javnega podjetja. Navajajo tudi, da so v zadnjih dneh prejeli še nekaj podobnih pritožb občanov in da bo iz tega razloga občina Medvode zahtevala obravnavo te problematike na prvi naslednji seji sveta ustanoviteljev javnega holdinga Ljubljana. Na podlagi zaključkov seje se bo občina Medvode odločala o morebitnih dodatnih ukrepih. O tej problematiki torej v eni izmed prihodnjih informativnih oddaj. Še nekaj nas povezuje z Ljubljano, Ljubljanske lekarne. Na zadnji seji sveta so občinski svetniki dali zeleno luč osnutko odloka o načinu izvajanja lekarniške dejavnosti v javnem zavodu Lekarna Ljubljana na območju občine Medvode. To naj bi bil prvi korak, da občina Medvode vendarle uredi odnose z obstoječo lekarno, ki je ena od 50 podružnic ljubljanskih lekarn. Njena ustanoviteljica pa je mestna občina Ljubljana, ki pa menda ne razmišlja o kakršnem koli soustanoviteljstvu z občinami, v katerih delujejo te podružnice. Seveda se je hkrati s to razpravo jasno začrtala želja večine svetnikov, da si želijo tudi konkurenčne lekarne. Ne glede na to, da ima vsaka občina po veljavni zakonodaji možnost, da zagotavlja ustrezno mrežo lekarn, da lekarniško dejavnost opravlja v okviru javnega zavoda ali podeli koncesijo ali pa oboje, je nesporno dejstvo, da na območju naše občine že vrsto let od leta 1960 deluje Lekarna Ljubljana oziroma njena predhodnica. Ki tako malo visi v zraku, nismo njen ustanovitelj, nimamo nobenih pogodbenih razmerij urejenih, občina ali pa občinska uprava nima nobenega sogovornika in nobenega vpliva na delo in poslovanje te lekarne. Lekarna Ljubljana je v Medvodah. Nihče od vas, od nas jo ne more ne zapret, ne nagnat. Smiselno je, da se uredijo zadeve pogodbeno, da občina neka upravičenja, neke bonitete iz tega naslova pridobi. Iluzorno je pričakovati, da bo Lekarna Ljubljana oziroma mestna občina Ljubljana pristala na soustanoviteljstvo. Lekarno v Medvodah je le ena od 50 podružnic ljubljanskih lekarn, ki jih ima ta v 19 občinah in po vedenju Komacove njena ustanoviteljica, mestna občina Ljubljana, z nobeno od občin ne namerava vstopiti v soustanoviteljstvo. Občina Medvode pa si na podlagi tega odloka vendarle želi skleniti pogodbo, v kateri bodo konkretizirane pravice in obveznosti obeh strani. Sočasno se je s to razpravo začrtala tudi želja večine svetnikov, da si s tem odlokom ne zaprejo možnosti za še kakšno konkurenčno lekarno. Koncesije, verjamem, da se boste strinjali, so primerna oblika, predstavljajo tudi ne nazadnje konkurenco na trgu. Je pa zato potrebno sprejeti poseben akt, ki ga vi sprejemate, reče se mu koncesijski akt, katerem daje soglasje ministrstvo po predhodnem mnenju pristojne zbornice in zdravstvene zavarovalnice. Zato sta to, da tako rečem, zele pa fižal.
Jaz bi si želel enkrat doživeti, da pač sta saj dve lekarni Medvodah, ki po zakonu lekarniške dejavnosti sta lahko 400 metrov mora biti po javnih cestah razdalje in pa 6000 prebivalcev. Poleg teh drugih pogojev, ki jih je gospa že navedla, soglasja ministrstva in tako naprej. Največ dvomov pripravljeno gradivo, ki po eni strani obstoječo lekarniško dejavnost ocenjuje za zadovoljivo in zgolj nakazuje možnost konkurence, pa je izrekel Stanko Okoliš, čeprav so svetniki dobili trdna zagotovila, da občina v prihodnje načrtuje še en občinski akt, ki bo urejal koncesije na tem področju. Čudi me samo še ta ugotovitev iz obrazložitve, da občinska uprava ocenjuje, da je ta lekarniška dejavnost zadovoljiva. Potem pa pravi na koncu, da pa, če bodo se pojavili še kdo drug, da pa pričakuje odprtje vsaj še ene lekarne v občini Medvode. Tukaj se mi zdi, da je malce v koliziji. Ne? Kar je pa še posebej tukaj potrebno poudariti, je pa dejstvo, da po tem odloku se predvideva, da bo občina sklenila z lekarno Ljubljana tudi posebno pogodbo. In kakšna bo ta pogodba, to je pa potem drugo vprašanje. In tukaj se spet postavlja vprašanje, da drugi ne bodo mogli priti zraven. Domneva zarote pa je na obrate postavila župana Nejca Smoleta. Vidim pa en drug problem, ne? Dokler se župan ukvarja z jaški, tok cajta se nobeden ne tepe, da bo hodil okoli pa ka zbira soglasja. Pa vso drugje vidite pa teorije, da bo župan podpisal ne vem kaj. Iz tega naslova naj se prosim zapiše v zapisnik, da župan predlaga, da se peti člen spremeni, da občinski svet potrdi pogodbo z ustanoviteljem. Jaz se bom pa tudi zapomnil, do kjere mere mi zaupate. Hvala lepa. Iz vaše izjave gre, oprostite, ker poenostavljam, ampak da je občinska uprava pripravila nekaj skupaj z lekarno Ljubljana, ki zdaj hoče poturiti vam, zato da boste to sprejeli. Jaz ne vem, a gospe Komac ni nobeden poslušal v štartu. Od leta 60 bi to že lahko urejali. No, najbrž tisti klenotr težko, ampak od leta 60 ta javni zavod obstaja, od leta 83, ali koliko je registriran, tako kaj je. Razprava je sicer nakazala dvom občinskih svetnikov to, da bo lahko občina v obstoječem zavodu lekarna Ljubljana kakorkoli uveljavljala svoje interese. Če tudi morajo po zakonodaji nove lekarne, bodi si, da bi delovale kot javni zavod ali preko koncesije pridobiti mnenje ministrstva, to za slednje že obstoječe lekarne namreč ne velja. Če jaz prav razumem, karkoli sprejmemo, one delajo. In je, a je sploh smiselno, da mi karkoli sprejemamo okrog tega, ali je bolj smiselno, da sprejemamo predlog, da razpišemo koncesijo še za te drugo lekarno. Samo sprašujem, čist sem rekla, zdaj le to, če oni izvajajo, če oni to delajo, če so z zakonom zaščiten kak kočevski medvedi, če ne moramo nič narediti, pa briga nas so jo delali 5 ur ali 20 ur ali pa 65 ur, če bomo imeli mi konkurenco, ki bo omogočala konkurenco, bojo sami zainteresirani, da jo dela, ne sam 65 ur, ampak 70. In sprašujem, a ima sploh smisel za ta osnutek, da ga sprejemamo, ali gremo v razpis koncesije? Strinjam se z vami, kar ste rekla, ampak dajmo biti spet en korak bolj drzni, bolj sitni, če hočete, in reči po tolkem času, ko ste tukaj, brez da bi imeli zadeve urejene, pričakujemo, ne bomo za nazaj, ker ne moramo, ampak pričakujemo pa od zdaj naprej, da imamo tukaj pa tukaj. Jaz nam nič našteval, ker ne vem, ker lahko je vse iluzija. Ne, najbrž ne morem reči, da bi 5% dobička lekarn dubel, ker se bojo lepo zahvalili pa zasmejali. Ampak dovolj bo tudi tri pravte eni. Ja, ampak dajmo postaviti letvico visok. Slabška je, tako ne more biti, bi jaz rekel. No. Navdušilo me je izvajanje kolegice Zvonke in predlagam občinski upravi, da paralelno s tem dokumentom začne pripravljati še dokument o izvajanju koncesije na področju lekarniške dejavnosti v Medvodah in bomo v principu ubili dve muhe na en mah. Če sem prav razumel, bomo poskušali urediti situacijo za lekarno Ljubljana. Po drugi plati pa, če se bojo operali in ne bojo roge kazali, bomo pa mi lepo jim pripalali na dvorišče koncesionarja, ki bo boljši, ki bo lepši, ki bo imel več robe in bo bistveno dalj časa delal
kot pa on, delajo oni. Na koncu so svetniki osnutek odloka z danimi pripombami podprli soglasno. Pred slabim mesecem dni je športna dvorana Medvode gostila že tretje leto spektakel Eurofit Fest z vrhunskimi strokovnjaki svetovnega slovesa z področja fitnesa, plesa, aerobike in športne stroke. V okviru festivala posvečenemu gibanju pa organizator poskrbi tudi za dobrodelno noto. Zbira sredstva za gibalno ovirane. Leto za Dejana Izžlep. V torek so mu slovesno predali ček v višini dobrih 3000 evrov. V sklopu velikega dogodka se torej organizator, to je društvo Body Fit, poveže z lokalno skupnostjo in s finančnimi sredstvi, ki jih zbira na različne načine v okviru projekta Ustvarimo trenutek gibanja, pomaga gibalno oviranim otrokom. Kot organizacija, ki se ukvarjamo z gibanjem in imamo tisoče članov, ki se redno gibljajo, skrbijo za svoje telo, želimo na tak način še dodatno spodbuditi ljudi, da se zavejo te prednosti, ki jo imamo, da se lahko zjutraj vstanemo, da lahko gremo v službo, da lahko pridemo domov, si vzamemo čas zase. Vse prevečkrat je stokanje in negodovanje in ne znamo ceni tega, kaj dejansko imamo in na tak način nekako želimo osvestiti ljudi, da se zavejo dejansko, kar imajo. Predlani je organizator zbiral sredstva za gibalno ovirano deklico Marušo Čarman, lansko leto prav tako za gibalno ovirano deklico Anjo Jezeršek, letos pa je bil na vrsti 23-letni Dejan Bukovec iz Žlep, ki ga je prezgodnje rojstvo z 28 tedni zaznamovalo za celo življenje. Želja pa nov avto, ki bi nadomestil 14 let starega, ki ga je Dejan že prerastel, predvsem pa ga je potrebna očetova hrbtenica. Dejanova diagnoza je namreč cerebralna paraliza, zaradi katere potrebuje stalno pomoč, skrb in nego zdravstvenega osebja, učiteljev, delovnih terapevtov in fizioterapevtov, predvsem pa staršev. Nekako sam sem se poistovetil z kožo očeta Dejana, da pa fant, ki pa odrašča in ki ima več kot 80 kg in ki ima enake težave kot vsi ostali, dejansko potrebuje še toliko več neke pozornosti oziroma njegova vitalnost, hrbtenica, očeta, zdravje je lahko ogroženo. In tukaj nekako sem pač videl, da je mogoče tisti pravi trenutek, da pa priskočimo Dejanu na pomoč in jim pomagamo soprispevati k nabavi njihovega transportnega vozila. Dejanu in njegovim staršem je predal ček v višini dobrih 3000 evrov. Jaz bom tako ne rekel, jaz sem vesel z dneska zaradi tega, da bomo avto prodali pa za mir kupili novega. Super. Kam se ti najraje pelješ z avtomobilom? Manda v šolo? V šolo. Kaj pa počnete v šoli? Jaz se tudi ukvarjam za glasbo, pa s plesnimi vajami, vse sorte. In v avtu boste imeli dober avtoradio, a ne? Avto se bom dobro počutil, pa upam, da bom vrati lik kilometrov, kar pri temu. Pač moram tudi reči hvala, ker je bila ena taka pozitivna energija, da se je Dejan želel vrniti. V petek smo, v soboto smo bikle, pa je pa rekel, če greva še in sva šla. In je bila tudi za njega ena taka pozitivna izkušnja. Pustil sem ga čist samega, da se je v bistvu družil. Prišli so ljudje, punce, fantje, so se pogovarjali. Moram reči, da mi je zelo godelno. Tudi meni ne mone. Tako da hvala, se, težko, hvala vsem, no, ker so v bistvu kukorkoli pripomogli k temu, da smo v bistvu to sploh začeli, da imamo eno tako energijo, ker z energijo se da vse narediti. Dejan je torej z veseljem obiskal Eurofit Fest, ne le tisti dan, ko smo ga spremljali tudi mi, ampak tudi dan kasneje, saj je festival kombinacija tistega, kar ima rad, športa, glasbe in mladine. Meni je bilo super, pa zabavil sem se, tako da je bilo odlično vse skupaj. In kaj smo še slišali tokrat novega o Dejanu? Da noce rad hodi v šolo, no rad se vozi z očetom v šolo v Kamnik. To je šola za življenje. Oni se učijo čistih, tistih osnovnih stvari.
ampak moram reči, ne, tudi tiste osnovne stvari so za njega zelo pomembne. On želi biti koristen družbi, želi nekaj dajati in to mu zelo, zelo velik pomen. Plus tega je pa še tako, da tudi Dejan da drugim eno pozitivno energijo, tudi mi dajemo za tega, kar mi smo je ogromen dobili, zato je tudi lahko dajemo naprej. No. Na okrogli mizi, ki sta jo prejšnji četrtek organizirala Zveza sindikatov azbestnih bolnikov Slovenije in SAPS Medvode, je bilo kako presenetljivo slišati tudi pozitivne besede na račun osnutka zakona o zdravstvenem varstvu in pravilnika o ugotavljanju poklicnih bolezni, ki jo je lansko leto predstavila aktualna zdravstvena ministrica. In kar nekaj negativnih na račun preostalih sindikatov, ki na tem področju ne naredijo dovolj. Dejstvo je, da se poklicnih bolezni v Sloveniji ne ugotavlja razen tistih povezanih z azbestom, kar je zasluga predvsem organizatorjev tokratne okrogle mize. Odziv na tokratno okroglo mizo ni bil tolikšen, kot ga je organizator, torej sindikata azbestnih bolnikov, pričakoval. Temeljno sporočilo, seveda, ki smo ga želeli prenesti širšemu auditoriju, je to, da seveda v Sloveniji preprosto ni ustrezne ali dovoljšne volje, da bi zagotovili več zdravja, več sociale, predvsem delovkam in delavcem, ki delajo v realnem sektorju. Če je bilo pred letom 1991 v Sloveniji na letni ravni ugotovljenih 900 poklicnih bolezni in to ob dejstvu, da je bil takrat azbest še tabu tema, pa je po 27 letih slika popolnoma drugačna. Poklicnih bolezni se tako rekoč ne ugotavlja, čeprav Goljevšček meni, da bi primerljivo s Finsko morali na letni ravni odkriti okoli 1000 različnih poklicnih obolenj. Moja ocena seveda in seveda izjava, ki jo bom dal, za katero tudi trdo stojim iz izkušenj, ki jih imam, da je družbena odgovornost odgovornih v Sloveniji na sramotno nizki ravni. In posledice pravzaprav čutimo vsi skupaj. Dejstvo je, da ni pričakovati, da bi delodajalci aktivno ugotavljali poklicne bolezni pri svojih zaposlenih in tvegali plačilo odškodnine in ni pričakovati, da bi zdravniki medicine dela, ki po obstoječi zakonodaji diagnosticirajo poklicne bolezni, tvegali prekinitev pogodbe z delodajalci. Torej, medicina dela v Sloveniji ni bila postavljena za to, da ugotavlja poklicne bolezni, ampak da delodajalcem svetuje in s pomočjo njih delodajalci zagotavljajo bolj varna in zdrava delovna mesta. Logika kapitala je preprosta, je profit. V Sloveniji se negativni zdravstveni posledic dela ne ugotavlja, to breme krijemo pravzaprav državljani in državljanke. Rešitev je, da zdravniki na primarni ravni, ki skrbijo za naše zdravje, seveda to so osebni zdravniki, pa tudi specialisti različnih smeri, začnejo evidentirati dejanske vzroke bolezni, za katerimi ugotavljamo. Dejstvo trenutno je, da se ugotavljajo le tiste bolezni, ki so bile povezane z izpostavljenostjo azbestu na delovnem mestu. Tako imenovana azbestna zakonodaja izpred 8 let je namreč prav ali pa vsaj za voljo delovanja sindikata azbestnih bolnikov primerljiva z evropsko, le izvaja se nekaj slabše. V Sloveniji je verificiranih 2500 poklicno obolelih zaradi izpostavljenosti azbestu, ki so prejeli tudi odškodnino. 90% jih je iz Soške doline. Najvišja možna odškodnina glede na vrsto in stadij bolezni in starost obolelega lahko naraste na skoraj da 50 000 evrov, v poprečju pa tretjino tega zneska in je tudi predmet dedovanja, če je bila bolezen verificirana. 60% odškodnine plača država, 40% pa delodajalec, če seveda ni šel v stečaj in je znan pravni naslednik. V primeru nekdanjega donita pravnega naslednika ni, zato je v celoti plačnik država. Je bilo tistih 5 let, ko smo zasledovali zakonodajo, res aktivnih. In tudi veliko ljudi, ki so zboleli zaradi izpostavljenosti azbestu, takrat niso niti sanjali, da bi dobili kakšno odškodnino. Po sprejetju tega zakona se je pa zgodilo to, da so dobili vsi, ki so imeli verificirano poklicno bolezen zaradi izpostavljenosti azbestu in v tem našem sindikatu SAPS občina Medvode sem jaz štel, je približno 65 verificiranih članov in vsi so prejeli odškodnino.
Sindikata azbestnih bolnikov občine Medvode je namreč pred leti uspel celo pridobiti sredstva občine Medvode za preventivno diagnostiko. Sredstva ponovem sicer zagotavlja zdravstvena zavarovalnica, vendar le, če verifikacijska komisija poklicno bolezen tudi potrdi. Res sem delal z azbestom in ko smo prišli v komoro, ko so bili mlini za mletje azbesta, ne glede na to, da smo imeli tisti respirator na ustih, ki sicer ni niti zadrževal mikronske delce, ne, v momentu so postala suha usta. To pač je moja osebna izkušnja. Drugače pa nekih simptomov, ki bi kazali na neko bolezen zaradi izpostavljenosti azbestu, bodišči tako ali drugače, ni dokler jo zdravstveno ne ugotovijo. To je velik problem, nek lahko 40 let človek ima in se počasi ta zadeva razvija in stopnjuje, pa ne bo nič čuto, dokler ne bo ugotovljena. Potem se pa lahko zelo hitro napreduje in spremeni v neko drugo bolezen, lahko pa tudi recimo kot azbestoza dolgo časa traja, pa človek tudi ne umre zaradi azbestne bolezni, ampak je azbestna bolezen posledica in umrejo ponavadi večinoma zaradi zastoja srca. Čukič vidi rešitev v presejalnih testih za vse tiste, ki so bili izpostavljeni azbestu, bodi si na delovnem mestu, bodi si so živeli v neposredni bližini, v našem primeru Donita. Na okrogli mizi je bilo, kako presenetljivo, vendarle slišati tudi pozitivne besede na račun aktualne zdravstvene ministrice in kar nekaj negativnih na račun preostalih reprezentativnih sindikatov, ki na tem področju ne naredijo dovolj. Ob velikih prizadevanjih je v začetku lanskega leta predstavila osnutek zakona o zdravstvenem varstvu, konec leta tudi pravilnik o ugotavljanju poklicnih bolezni. Prva ministrica v samostojni Sloveniji, ki je seveda reforme zapisala, žal za te spremembe ni ne politične volje, ne ustrezne volje med sindikati, predvsem pa neodgovornost delodajalcev, ki kljub dogovoru ekonomsko-socialnega sveta, da boljši zakon zasledujemo za mizo, pogajanja bojkotirajo in seveda rešitve zahtevajo preko medijev. Kako bi torej morali ugotavljati poklicne bolezni in voditi postopke, je v SAPS-u povsem jasno. Mi si želimo. Seveda v Sloveniji ne izumlja tu tople vode, prenaša dobre evropske prakse. Prvo, ugotavljati negativne zdravstvene posledice dela, primerljivo s Finsko, ki je azbestne bolezni uzakonila že leta 1938, bi morali v Sloveniji povprečno na letni ravni ugotoviti preko 1000 vseh vrst bolezni, odkrivajo se izjemoma oziroma praviloma samo azbestne, iz tega naslova uvesti diferencirane prispevne stopnje v javnih neprofitnih blagajnah, jih imamo, Zavod za zdravstveno zavarovanje in pokojninsko blagajno, s katerimi naj upravljajo vplačniki in pa seveda prizadeti, delavke in delavci, in pa seveda iz tega naslova potem zagotavljati in financirati zdravljenje, rehabilitacijo in pa seveda socialo, to je mesečne rente. S tem bi bistveno razbremenili te dve blagajni, ki bi lahko v takem primeru potem zagotavljali više pokojnine, poustreznejšo zdravstveno varnost. Z diferencirano prispevno stopnjo bi tako delodajalce spodbudili k vzpostavljanju varnejših in zdravju prijaznejših delovnih mest. V Hrašah bi se v teh dneh navadno odvijala akcija pobiranja in prenašanja žab čez cesto, ki jo je zadnjih 10 let redno organiziralo društvo Žverca. A letos prostovoljcev na cesti ne boste opazili, vsaj ne v organizirani obliki. V mesecu marcu je namreč društvo izdalo dopis, v katerem pojasnjujejo, zakaj po 10 letih prekinjajo svojim delom in pozivajo odgovorne k zagotovitvi trajne rešitve dvoživk v Hrašah. Tako pri zagotovitvi prehodov čez regionalno cesto, kot pri ohranitvi same populacije žab. Ta se je namreč v zadnjih 10 letih drastično zmanjšala. Društvo Žverca, ki je dopis naslovilo na pristojne institucije, občino Medvode in krajevno skupnost Smlednik, poziva vse odgovorne k ukrepanju pri zaščiti Bajerja Hraše in vzpostavitvi dolgoročnih rešitev za vsakoletno nemoteno selitev dvoživk. Po 10 letih in neštetih prostovoljno opravljenih urah sporočajo, da je dovolj kozmetičnih popravkov, saj zgolj prenašanje žab in drugih dvoživk ne prinaša tudi dokončne ohranitve ogroženih vrst.
Tako letos akcije Pomagajmo žabicam v Hrašah ne organizirajo. Ugotavljajo, da se stanje vsako leto slabša in da je skrajni čas za konkretne rešitve. Njihova statistika izpričuje, da je žab sedaj 5-krat manj kot ob pričetku akcije. Zadnjih nekaj let v Bajerju ni več opaziti niti mrestov, niti paglavcev. Skoraj desetletje so torej na tej cesti, na regionalni cesti Medvode-Vodice, tu v Hrašah prostovoljci zbirali, prenašali in preštevali žabe. No, letos ni ne žab, niti prostovoljcev. Da je drastičen upad dvoživk v Hrašah očitno in neizpodbitno dejstvo, nam pritrdijo tudi domačini. Jože Janhar je denimo vseh 10 let na svoji kmetiji po akcijah prenašanja spravljal zaščitne obcestne mreže za žabe. Letos so mreže na deponiji tudi obstale. Ja, žab je vsak let manj, ne, že leta nazaj, ko so jih začeli pobirati, naprimer so jih pobrali tudi po 18 tisoč, kakor se spomnim, da je na preke konc pa samo še po ne 4 tisoč. Ta obdobje prenosa žab se je zelo podaljšal, ker je vreme tako, relativno zelo hiter je toplo, tistim žabam ne odgovarja zgleda, ki je pa deževen čas, tudi je pa žab še zmeren kar nekaj. Sigurno jih je pa veliko manj. Ja, naprimer, ni več reganja, tega pač zvečer daležine 2 let praktično ni. Mresta ni nič več, mladih žabic skoraj ni več. Eden od razlogov za izginjanje populacije žab je tudi naselitev rib v Hraškem Bajerju, ki se hranijo z mresti in paglavci. Ribiče smo ne nazadnje pri njihovem opravilu zmotili tudi včeraj in pritrdili so, da je lov ponavadi uspešen. Včasih, je bilo tle dol okoli Bajerja, naprimer, to je bilo vse črno, to je vse migal, to je vse skakalo. Zdaj tega zelo malo. Ribe pa lahko potrdite, so prisotne v Bajerju. Seveda so prisotne, se to se tudi vidi. Čeprav mi danes eden rekel, da krapov je manj, kukor jih je bilo, daj ne vem. Jaz se na to toliko ne spoznam, ampak so pa sigurno. Kot nam je dejala predstavnica društva Žverca, Zala Prevoršek, ki pred kamero ne želi več, dokler odgovorni ne storijo koraka naprej, v društvu smatrajo, da so v 10 letih ogromno pripomogli k ozaveščenosti javnosti z medijsko zelo podprtimi akcijami. Problem so reševali na terenu. Vsako leto šteli dvoživke po odsekih in podatke redno pošiljali na Zavod Republike Slovenije za varstvo narave, s čimer naj bi se izluščile kritične prehodne točke žab čez regionalno cesto. Zdaj svoje delo predajajo pristojnim inštitucijam. V prvi vrsti je to prav Zavod Republike Slovenije za varstvo narave. Kot dolgoročna rešitev se omenjajo podhodi za dvoživke. A cesta skozi Hraše, ki prečka vsakoletno selitveno pot dvoživk, je državna regionalna cesta in s tem v pristojnosti direkcije za cesto in direkcije za infrastrukturo. Zavoda za varstvo narave smo tako prejeli odgovor, da so prvič stopili v stik z direkcijo za infrastrukturo v iskanju trajne rešitve že leta 2011. 22. marca letos so, potem ko je društvo Žverca odstopilo od vsakoletnih akcij, direkcijo pozvali k urgentni umestitvi tehničnega projekta za izvedbo podhodov in ograj v Hrašah. Prepozno ali ne, bo pokazal čas. Do konca redakcije nam vseh željenih odgovorov strani vseh naslovljenih v dopisu še ni uspelo pridobiti, zato se bomo v prihodnjih informativnih oddajah žabam še vrnili. Predstavniki vseh 8 turističnih društev, ki so včlanjene v Turistično zvezo Medvode, so se na 17. redni skupščini zbrali kako simbolično prav na postni petek. Z nekaj grenkobe so se morali namreč seznaniti z dejstvom, da na računu zveze po izpeljanih 3 večjih projektih trenutno ni niti toliko sredstev, da bi si lahko privoščili kranske klobase. Kljub temu, da se je na račun Turistične zveze Medvode v lanskem letu natekel le pol 2000, je ta izpeljala vse začrtane in utečene projekte. Kar se tiče leta 2017, lahko rečem tako, kot sem rekla na skupščini, da je bilo turbulentno leto, predvsem zaradi tega, ker zveza pač nima določenih sredstev finančnih, s katerimi bi lahko pokrila določene stroške, ki se jih je treba pokriti, ker več ali manj vse ostalo se dela prostovoljno, na prostovoljni bazi in tudi, če tako pomislim, marsikdaj predstavniki turističnih društev prinesejo iz svojih shramb
da predstavljamo našo prijaznost, gostoljubnost in lepote, odkoder prihajamo. Turistična zveza Medvode je med drugim že 15. zapored sodelovala na turističnem sejmu Natur v Ljubljani, na čistilnih akcijah, na vseh prireditvah javnega zavoda Sotočje, če le dobila povabilo, aktivno sodelovala pri projektih Turistične zveze Slovenije in organizirala tudi ob pomoči naše televizije vsakoletno akcijo Moja dežela lepa in gostoljubna. In to za, tako primerjavo smo slišali, za 15-krat manjši znesek, kot je bil na primer Večer športa pred kratkim, kar naj bi kazalo tudi na odnos zavoda Sotočje do tega področja. Kljub vsemu, ta prireditev ostaja v planu tudi v prihodnje kot projekt številka ena. Projekt, ki ga že 21. leto Turistična zveza Medvode pelje, je pa res, da sem vesela, da smo se lahko dogovorili tudi z zavodom, da bo finančni del pokrit tisto, kar najbolj trpi, bo pokrit strani zavoda. Prav za voljo finančnega stanja, v katerem se je znašla zveza po ustanovitvi javnega zavoda za šport, turizem, kulturo in mladino Sotočje, se je bila večina sredstev prenesena nanj in med drugim tudi delovanje turistično-informacijskega centra, in ker turistična zveza v javnem zavodu še ni zaznala pričakovanih sinergij, je predsednica Vanja Ločniškar v imenu zveze in društev na župana Neca Smoleta tik pred skupščino naslovila dopis, v katerem se sprašuje tudi, ali naj turistična zveza obstane, za kar je bila ustanovljena, ali naj se njen obstoj izbriše iz registra. Dopis je zaključila tudi z ugotovitvijo, da se s podobnimi problemi soočajo tudi druge zveze društev in s predlogom, da se zvezam zagotovi nek osnovni znesek za redno delovanje izven razpisa, vsaj 2000. Dopis, ki je bil poslan županu, je bil čist lepo mišljeno zbir vsega, kar se nabere v določenem obdobju. V turistični zvezi smo se pogovarjali, vsa turistična društva, predstavniki, da pač nekaj tukaj ne štima, če zveza ne more niti recimo bančnih stroškov poravnati. Potem me je to pač napeljalo, da sem zbrala vse vtise in vse želje in morda tudi kakšen predlog, kako bi recimo zveza, ki pač je povezovalno telo vseh društev, delovala še naprej. Župan je odgovor na dopis podal kar na skupščini. Predstavnike turističnih društev je sicer opomnil, da vložek občine v turizem niso zgolj sredstva namenjena delovanju in projektom društev in javnega zavoda Sotočje, ampak tudi vsa sredstva namenjena komunalni in cestni infrastrukturi kot predpogoju za razvoj turizma, obnovi kulturne dediščine, urejanju okolja in prostora, vzpostavitvi kolesarskih poti in še kaj. Kot prvi turistični vodnik z licenco v naši občini se je strinjal, da javni zavod Sotočje v lanskem letu ni deloval optimalno, tudi zato je prišlo do zamenjave direktorja in strinjal se je, da je turistični zvezi in prostovoljstvu potrebno vrniti prvotno vlogo in tudi določena finančna sredstva, vendar le po sistemski poti, spremembo pravilnika. Z 900 evri ali pa jurija pa pol še, če bi jih ukradali nekaj veliko dnih, pa še le, da moraš vse tisto plačati, kar je. Tako da, tukaj jaz ne morem pristajati, to boste pač mogli dobiti drugega župana za izvensistemsko financiranje. Vidim pa možnosti sistemskega financiranja. To pa pomeni, da na hiter se popravijo pravilniki in da se to noter uvrsti. Naša občina nima mal denarja, ne sem to izstrelil koleno župana, da to rečem, ampak vse. Za 2 do 5 jurjev ne bo hudič vzel občine. Je pa res, da jaz nikoli ne bom pristajal na nesistemske ukrepe, ki so pa pol leta pred volitvami zelo popularni. Ločniškarjevo je župano odgovor zadovoljil. Kot članica strokovnega sveta javnega zavoda Sotočje pa tudi ve, kako ta deluje na področju turizma. Mislim, da smo kar dovolj aktivni vsi, tako predstavnik zavoda kot cel strokovni svet. Je pa, ne vem, mogoče treba malo izluščiti to, kako vpet turistična društva, ki svojo ponudbo bogatijo predstavitev občine navzven, kako jih vpet noter. In tukaj jaz mislim, da ima delavec v Zavodu za turizem še veliko dela.
Ja, na skupščini Turistične zveze je bilo sicer slišati veliko zanimivih primerjav in izjav, morda le dve. Da tudi danes morda ni drugače kot ob ustanovitvi Turistične zveze, ko je vsaka krava v Medvodah imela svojega pospeševalca, le turizem ne. In še druga, ne smemo dopustiti, da se turist pri nas naje in napije, spat pa gre druga. Skratka, nadaljujemo z glasbo. O dveh predizbori glasbenega natečaja Battle of Bands, torej bitka bendov, ki se že tradicionalno odvija pod okriljem javnega zavoda Sotočje Medvode, smo minuli petek dobili zmagovalca. Obiskovalca je prepričljivo prepričala zasedba Purple Panic Lady iz sosednjih Reteč. Finalni nastop na glasbenem natečaju Battle of Bands so si prislužile zasedbe Viperstone, Lux Eleuteria, Buržuazija in Purple Panic Lady. Slednji so na petkovem večeru strani publike prejeli največje število glasov in si s tem prislužili snemanje videospotov. Nagrado pa so organizatorji še nekoliko začinili. Purple Panic Lady so si zmago priborili tudi nastop na Rockfest Vodice. Vsem fanom bi se zahvalil tudi za vsak oddan glas. Pričakovan, ko pa vem, niti ne, no. Če smo čist pošten v štartu, smo šli sem bolj za to, no, da si mu pridobili izkušnje, ker nam le teh saj v tej zasedbi mečken manjka, no, glede na to, da en let igramo, ampak lej, zmaga je dobrodošla, veseli bomo snemanja videospota, koncerta v Vodicah, odlično, res, super. Zasedba v sestavi Marek Ržan, Aleš Cerar ter Primož in Aleš Jakoš igra šele eno leto, vendar gre za dobro usklajeno ekipo, ki je na tokratnem Battle of Bands nastopila s samimi avtorskimi skladbami. Mi smo kot ekipa smo čist poštekani, ko eno špilamo, čutimo se, na vajah je tako, ko mora biti. Vadimo, trudimo se, to, dobro se imamo. To pa rezultat danes. Člani imajo že kar nekaj izkušenj, ki so jih pridobili z igranjem v različnih glasbenih skupinah. Mareta Kržana se nekateri medvoški alternativci lahko spomnijo iz skupine Za zmeri skregani, ki je v 90-ih letih delovala prav v naših krajih. Čeprav je šlo za punk band, se dobro znajde tudi v bolj metalskem žanru. Pomembno je uživanje v glasbi. Meni je muzika pač tako, kaj nekomu fuzbal, hokej, rokomet. Brez tega mi, ne vem, no, se mi zdi, da živ do otroštva, no, se ukvarjam z muziko in bi mi manjkal neki. No. Kljub temu imam familijo, pa otroke, pa tako naprej, pa ampak zmeri se najde cajt za rock and roll, kar je tudi prav. Tako prepričljive zmage skupina ni pričakovala, zato še niso preveč razmišljali o snemanju videospota. Kljub temu pa so nam zaupali nekaj idej, ki bi jih prenesli v svoj izdelek. Kašen med vinogradi. Jaz osebno sam bi mogoče črno-bel, no. Se mi zdi, da je tako bolj močna scena. Ne vem, res. Prvič bomo to delali, tako da tudi jaz sam nisem tega prej nikoli počel. Tako da niti ne vem, kaj nas čaka, no. Pa še enkrat, niti nismo tudi pričakovali in nismo o tem niti toliko debatirali, no. Skupina je sicer pred slabima dvema mesecema že posnela dve skladbi, ki jih bodo izdali kot single ploščo. Do konca leta pa načrtujejo tudi izdajo svojega prvega albuma. In še k športu. Pričenja se spomladanski del nogometne sezone, zato smo obiskali Medvoški nogometni klub. Nogometni klub Jezero Medvode, ki v teh dneh pričenja z ligaškimi tekmami drugega dela sezone. Klub, v katerem letos nogometne veščine pridobiva 180 članov, je sicer že drugo zaporedno leto brez članske selekcije. A zato z močnim podmladkom, ki uliva upanje, da bo že v kratkem strategija vzgajanja mladih domačih nogometašev prinesla rezultate. V vseh selekcijah NK Jezero Medvode v sezoni 2017-2018 trenira 180 otrok. Klub je v zadnjih letih razvil celotno piramido mlajših selekcij, vse od najmlajše U8 selekcije pa do mladinske vrste. Klubu manjka le članska vrsta. Zdajšnjemu vodstvu kluba na čelu s predsednikom Danilom Vukovičem se v letošnjem letu izteka mandat in tokratni pogovor je bil tudi priložnost za oceno storjenega v preteklem štiriletnem obdobju. Nasplošno pa, kar se tiče mladinskih selekcij, mislim, da se je v zadnjih letih dobro delalo, da se je delo popravilo, število otrok je dejansko vse večje vsako leto. Zdaj, težko je sam sebe ocenjevati. Jaz mislim, da bo čas najbolje pokazal, a smo dobro delali ali nismo, ampak se nam zdi, da delamo v pravo smer in da otrokom res ponujemo možnost, da se razvijejo v nogometu na kar visoki ravni.
V zadnjih sezonah je prišlo do združevanja določenih selekcij s klubom iz Škofje Loke. Kluba sedaj v selekcijah U12 in naprej nastopata pod skupnim imenom Škofja Loka Medvode, medtem ko mlajše selekcije ostajajo samostojne. Predvsem se dogaja to, da ti fanti, ki so nekako najbolj kvalitetni v našem in v njihovem kraju, predvsem od starejših dečkov naprej začnejo odhajati, tako masovno zelo. In potem, ko priješ do velikega nogometa, ne glede na to, kakšen si imel vpis pri mlajših selekcijah, ti zmanjka resnih igralcev, da si lahko zastaviš tudi neke malo više cilje, kot samo obstajati v nekih najnižjih ligah. Tako da zdaj že tretje leto skupaj sodelujemo, lani evo, smo imeli malo nam je športne sreče zmanjkalo, da bi spet nas se vrstili v prvo ligo. Torej zdaj s kadeti mladinci in starejšimi dečki smo na pravi poti, tako da mislim, da se je izkazalo, da je ta odločitev bila pravilna. Trenutno so v klubu najbolj ponosni na predstave selekcij U15, kadetov in mladincev, saj so postali prvaki jesenskega dela Gorenjske nogometne lige. Torej nekako smo zdaj fokus usmerili v te najstarejše selekcije, ker je tudi nekako najbolj so tekmovalno zastavljene. Cilj je, da s temi starejšimi selekcijami, torej starejšimi dečki, v 15 generacijo, ki je trenutno jesenski prvak, še s tremi selekcijami, z dvemi ekipami skupina, MNZ Gorenjska, da končamo na prvem mestu, torej spomladanski del sezono in da pridemo spet v kvalifikacije za vstop v prvo slovensko ligo. Lani nam je lih ta zadnji korak je bil neuspešen, smo Partizoli izgubili, tako da letos, če pridemo do tja, upamo, da bomo malo bolj uspešni. Po drugi strani pa zraven še kadeti mladinci, tle se šteje skupna lestvica, jesenski prvaki prav tako, zdaj v drugem delu sezone bomo videli, če nam bo uspelo uresničiti te naše cilje, ki smo si zastavili. Kot že omenjeno, pa NK Jezero Medvode že drugo leto zapored nima članske selekcije. Razloge predsednik Vukovič vidi predvsem v pomankanju primernega domačega igralskega kadra. In te fanti, saj jaz tako nekako razmišljam, se ne more poistovetiti s tvojo ekipo, s tvojim filozofijem delov, načinom dela, če niso tvoji. Tako da glede na to, da smo takrat še izpadli, da je razlika med tretjo in četrto ligo ogromna in da so tudi finančne pričakovanja njihova bila dokaj visoka, je bilo nekako logično, da se te člani dejansko potem razpustijo in da se proba svojimi, ko jih boš imel. Glede na to, da prej, v prejšnjih vodstvih, v prejšnjem delu kluba, ni bilo to prosto zastavljeno vse plansko, da nismo imeli celotne piramide, da nam je zmanjkalo en 3-4 leta torej proizvodov lastnih, je bilo logično, da te člane iz svojih kadre ne moramo sestaviti, če jih ni. Tako da zdaj evo, drugo sezono že čakamo, naslednjo sezono bomo začeli s svojimi. To je, mislim, en velik uspeh. Opažate pa, da je dovolj torej sedaj tega podmladka, domačega podmladka, da lahko iz tega sestavite novo člansko selekcijo? Jaz mislim, da enkrat, ko se bo začeli, enkrat, ko bojo oni domači tle začeli igrati za svojo ekipo, da bojo vse ti bodoče generacije videli, da je torej samo nekaj pozitivnega vsem tem skupaj, tako da verjamem, da ne bo bojazni. Klub se lahko od lanskega leta dalje pohvali tudi s prvo žensko selekcijo. Ekipo sestavljajo nogometašice različnih starosti, zato tekmujejo v neuradni članski ligi, v kateri so v jesenskem delu zasedle tretje mesto in prišle v polfinale pokala. A te punce so vse medvoščanke sestavljene iz 3-4 letnikov, zdaj jih nekako redno, ko res redno trenira, 12-13 punc, so zelo pridne, željne, zagnane in tudi kvalitetne, kar je dejansko tudi najbolj pomembno. Tudi letošnjo zimo pa so v klubu mlajšim selekcijam namenili celo serijo dvoranskih turnirjev v Medvoški športni dvorani z mednarodno udeležbo. V 4 vikendih se je merilo 8 različnih selekcij, skupno se je turnirjev udeležilo 115 ekip, predvsem pa se klub lahko pohvali s tem, da se ekipe rade vračajo v Medvode. Po 4 letih torej lahko zaključiva, Medvode ostajajo nogometno mesto? Še lepo ostajajo, se mi zdi. Medvoški policisti so tokrat kratki, poročajo o tem, da so dvakrat obravnavali poškodovanje tuje stvari v Medvodah in eno tatvino v trgovini. Seveda pa vas ponovno in še vedno opozarjajo na dodatno previdnost pred vlomilci in kradljivci, ki prežijo na to, kako bodo lahko kradli iz vaših stanovanj. Vse sumljive stvari sporočite na znani telefonski številki policije. To je za danes vse. Prihodnji teden se prav tako obeta z novicami bogata informativna oddaja. Zakaj? Ker se obeta z dogodki bogat teden. Že v soboto nasnidanje na čistilnih akcijah. Obeta se lepo vreme. Lahko noč.